Hiša Lisjak svojo kulinarično zgodbo piše na 5 lokacijah. Na njih organizira poroke, poslovna srečanja in praznovanja. Gostje so navdušeni nad tematskimi ambienti, vrhunsko kulinariko, inovativnimi idejami. Vse pogosteje pa pričakujejo tudi odgovorno ravnanje do priprave lokalno pridelane hrane. Prihaja na dan, da bo vedno bolj pomembno, se pravi, iz njive na mizo, se pravi, najbolj pomembna bo samooskrba. To pomeni, da je najkrajša pot iz predelave do postrežbe. To pomeni, da porabimo vse lokalne ponudnike, to pomeni od suhomesnatih izdelkov do mesa, do zelenjave, sadja. To bo vedno bolj pomembno. Ne? Pristni kusi, domači kusi, brez umetnih dodanih barvil, dodatkov, ne? Vedno bolj bo pomembno pristni okusi, domači, tako kot je bilo včasih. Ja, mi imamo že zdaj zelo velik, se pravi, zelo velik sosedov oziroma ponudnikov, ki so praktično naši sosedi, od suhomesnatih izdelkov do jajc, do sadja, zelenjava, sirov. Seveda je še vedno problem, ker nimajo zadostne količine, ne? Ampak se na tem področju že kar premika, tako da dejansko načrtujemo tudi natančno na vsakem dogodku, da imamo dejansko dost točno, količinsko, da se hrana ne gre v stran, ne? Da imamo čim manjši odpadka, ne? In če pa kaj ostane, pa poskušamo, ne? Da gosti vzamejo to domov in da še vedno lahko doma porabijo to oziroma poskusijo, da se ne zavrže hrana. Vedno bolj je to, po mojem, pristno, da se kar ostane, ljudje so zelo osveščeni, ne? Ne radi mečejo hrane stran in tudi mi, če se le da, ne vržemo stran hrano, tako da to se naprej porabi in vsakemu polagamo na srce, ne vzamejo domov in potem še naslednji dan pojejo, kaj ne vem, za zajtrk ali pa še naredijo kakšen after party. Ne? Ja, mi se tudi udeležujemo kakšno odprto kuhno, je pa to dejstvo, da mi že v samem dogodku naredimo odprto kuhno pri nam, ne? Da ljudi pride sem in imajo mogoče eno predjet, mogoče že tako odprto kuhno, da dejansko tukaj porabimo čim več sezonskih stvari, ne? Kar tistem času rase oziroma uspeva in da to porabimo. Ne? In naredimo, navimo, en hod kot odprto kuhno, se pravi, tukaj smo na predsedovitem kraju in naredimo tukaj en hod odprte kuhne, ne? In dejansko imajo 2 ure, so v naravi in uživajo tisto, kar pač takrat uspeva. Ne? Ja, moram reči, da ni čutiti neke spodbude. Ne? Bile v bistvu spodbude iz strani gostov. Ne? Gosti želijo mi to. Gosti, popraševanje je potem, da bi bilo iz strani države, je so kakšne razpise, ampak trenutno se tega ne poslažujemo. Ne? Je pa res, tako kot sem rekel. Ne? V bistvu je popraševanje potem in je dejansko popraševanje ponudba. Ne? Mi se probamo prilagoditi popraševanje. Ja, dejansko mi poskušamo, ne? Čim bolj ekološko, ne? Da čim manj osnažujemo okolje. Potem, da uporabimo vse, kar je tisti trenutek na razpolago. Ne? Da, ne vem, da nimamo po zim neke eksotične hrane, se poskušamo pač prilagoditi takratnemu času in uporabiti kar je takrat na voljo. Ne? In čim manj zavržiti stvari. Ne? Tako da dejansko tukaj tudi, tako kot sem že rekel, probamo načrtovati vse, kar se da optimalno, da ni nekega odpadka, da je čim manj odpadkov, da čim manj osnažujemo okolje. Tako kot ste rekla, že vodo imamo iz pipe, dejansko imamo pitno, po svetu tega ne, pri nam je še vedno in tudi te vode ne zaračunamo.